temu, da so trenutno počitnice in pa dopusti, pa je tudi v tem času kar nekaj rokov, ki jih ni dobro zamuditi. Kateri so ti roki in kaj vse je potrebno urediti v tem času, nam bo pojasnila Danijela Cuk iz Centra za socialno delo Murska Sobota. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vi in vaši gledalci. Tako je, tudi med počitnicami je potrebno nekatere pravice urediti, če želimo, da potem vse nemoteno poteka naprej. Zato bi predvsem želeli poudariti, da so spremembe statusov, se pravi za vse tiste otroke, ki so zaključili vrtec v tem šolskem letu in stopajo septembrom v prve razrede, v prvi razred osnovne šole. To nam starši morajo sporočiti, da mi ponovno pregledamo upravičenost do vrtca, zniženega plačila vrtca in pa do otroškega dodatka. V tem času, torej zdaj so počitnice, kaj hitro bo spet september oziroma oktober, kaj pa morajo storiti tisti dijaki in študenti, ki želijo prejemati državno štipendijo oziroma dokdaj morajo urediti te stvari? Tako, to je pomembno obdobje tudi za dijake oziroma študente. Se pravi, vsi tisti, ki so dijaki in vstopajo v šolsko leto s 1. septembrom, pravice na novo ali pa podaljšanje državnih štipendij lahko vložijo že od avgusta naprej, študentje pa od septembra naprej. Prej smo se nekaj pogovarjali, da zdaj v pogojih ne bi, ker obstajajo neke možnosti, da bo avgusta prišlo do nekih sprememb. Tako, zaenkrat lahko povemo, da so vsi pogoji isti, kot so bili lansko leto, kaj več pa takrat, ko bo do kakšnih sprememb prišlo. Mogoče samo še, kakšno pa je stanje v Pomurju na področju državnih štipendij? Ali te leti naraščajo, oziroma jih je vedno več teh upravičencev ali pa manj? Mi opažamo, da nekje se število giblje na eni ravni zdaj že nekaj let. Ne? Je pa odstotek glede na druga področja v Sloveniji višji. Se pravi, imamo več upravičencev do državne štipendije, tako pri dijakih kot pri študentih. Mogoče res samo še za konec, kaj pa pravzaprav je sploh državna štipendija? Državna štipendija je v osnovi štipendija, ki je namenjena za izobraževanje. Ne? Se pravi, namenjena je, da lažje študentje, dijaki pridejo iz meseca v mesec, da tudi za štipendijo namenijo za poplačilo določenih stroškov, ki izhajajo iz naslova izobraževanja. Prav, najlepša hvala vam za te koristne informacije. Več o pogojih za štipendijo potem enkrat avgusta oziroma septembra. Hvala za povabilo.